Dobro večer. Dobar večer. Gospa Aleksandra zopet nekaj delajo, pa nam bo povedala, kaj. Ja, danes je za rožice dan. No, pa z obzirom na temperature, ki se obetajo, sem se odločila, da bom kar posejala tule. Jim ne more biti nič narobe. April je tu. To so rože, ki jih bom sejala. Ja. Bom sejala sicer tudi nekaj zelišča, ja, ki niso glih samo rože. Aha. Tak da kamilca pride, potem pride tavžent roža, pelin, pa šatraj, pa na taka uvijavka, okrasna. Aha. Sles, ne, to je tavžent roža, tisto pa je bilo nekaj drugo. Nekaj drugo. Dobro. Meta. To je bilo že vse sejeno enkrat, kar je bilo možno že marca sejati, je že vse tu sejeno. Tako da nekaj je vsklilo, ne, tu je recimo en sles, tu so neke rožice. To še ne vem, kaj je to, zgleda, da je nekaj. Gledam, tako da par stvari je, tu imam oskolisni tropotec, ko sem ga sejala. To zgleda sicer grda zadeva, ampak mislim, da mora biti neka roža. Dobro. Imam vse pisano, ampak ne moram še točno vedeti, kaj, če je to to. Dobro, tam so paradižniki. Tu so paradižniki, to je ena čebula, ko ne vem, kaj bo iz nje, ker je že cela rumena, ker sem jo januarja sejala, zgleda, da nima več zemlja moči. Pa na ono stran so paradižniki. Ta zadnjo tam v kotu pa sem zdaj na sonce dala drevesa, ki so za bonsaje. Tu se bolj slabo vidi, kad ni luči dovolj. Ja, je pa nekaj vsklilo, največ pa bor. Tak da kaki bonsaj bor, mogoče pa bo, kak te veš. Dobro, notri v Gregorjevi sobi pa so paprike, ne? Ja, še zaenkrat, ja. En dan, včera smo dali jih ven. Tako? Za dve ure, Milan, da se malo prilagodijo, pa smo jih nazaj dali notri. Ja. Jutri bomo spet dali za dve ure ven, ne? Tako, tako. Dobro, to je to. Ker je tako vroče, da v bistvu jih moramo zaradi tega, pa močno no, sonce. No, to je to. Ja, ker jih malo naučimo na zunanje, tak, pogoje. Ja. Srate, še je nekaj? Ja, čebula je, upamo, čebula, da bo muha še zunaj. Kak pa bomo zdaj zaščitili od muhe? Ja, da vem, pojezd bi mogel, samo nam malo škodi to te surova čebula. Redkvice, tam petrašilja, kaj je med česnem? Ja, med česnem je petrašilj, pa zeleno. Aha. Dobro, mogoče rumene plošče, da damo na čebulo. Ja, to ne bi bilo slabo, kako ploščo, ja. Dobro. Ja. Se zahvaljujem. Ja, malenkost. Za vaš dragoceni čas. Ni take sile. Lahko noč. Lahko noč.